Tako, torej pozdravljeni sedmošolci, še vedno nadaljujemo naš pouk nadaljavo. Tokrat nas čaka nadaljevanje spoznavanja tega prvotnega oziroma srednjega obdobja srednjega veka, ki govori o položaju oziroma kakšen položaj je imela cerkev v takratni družbi, kako je vplivala na življenje takratnih ljudi in kaj vse se je dejansko dogajalo v tej položaju cerkve v takratnem svetu oziroma v takratni družbi. Torej, današnja tema oziroma naslov današnje ure je, kako se je okrepil položaj cerkve in kot si že navajen, je tvoja naloga, da s pomočjo te razlage rešiš delovni list, ki ga najdeš na Padletu, ki je namenjen učencem za zgodovino sedmega razreda, torej s pomočjo razlage boš na koncu rešil ta delovni list, ki ga bomo potem tudi v naslednjih urah pregledali in ko usvojili snov, tako o tem, kako se je krepila moč cerkve v tistem času. Tako, torej upam, da imaš vse pripravljeno, da si priskrbel, prepisal, natisnil ali kakorkoli uredil delovni list in ga sproti ob tej razlagi izpolniš. Tako, pa pojdimo. Torej, kako se je okrepila moč cerkve oziroma kako je cerkev vplivala na življenje takratnih ljudi, na zadnje tudi kakšen vpliv je imela na politiko, na vodstvo določenih držav in kako je vplivala na navadnega prebivalca oziroma na navadne podložnike. Tako, torej, naraščajoča moč cerkve je že dokaj zgovoren podnaslov, kjer nam pove, da je v srednjem veku vloga cerkve, lahko rečemo tudi vloga vere kot take, imela velik vpliv tako na življenje navadnih ljudi, kot na življenje tistega nižjega in pa tudi visokega plemstva. Torej, papež, ki je bil voditelj cerkve v Rimu, njemu so bili potem podrejeni vsi duhovniki. Škofje, ki jih je imenoval papež, pa so nadzorovali nižje duhovnike. Že na začetku samega srednjega veka, po tistih velikih spremembah, ki so jih prinesle preseljevanje ljudstev, se je krščanstvo začelo zopet postavljati na noge. In velik pliv oziroma veliko nalogo in vlogo pri tej obnovi in ponovnem širjenju krščanske vere so imeli misionarji, ki so ne nazadnje, če se spomniš iz predhodnih ur, prinesli krščansko vero tudi na naše današnje področje. Vendar s tem, ko je moč papeža rasla, je prihajalo do vedno večjih sporov med papežem in kralji. Kralji so takrat imeli še šibko moč, torej ti vladarji posameznih držav niso bili tako fejst močni, niso imeli tako širokega vpliva, kot ga je imel papež in njegova moč je seveda že s pojavom papeške države vedno bolj rasla, se je krepila in papež je prevzemal vedno večjo in pomembnejšo vlogo v Evropi. Torej, kot smo že omenili, je imela vera in cerkev pomembno vlogo v življenju vseh ljudi takratnega časa. Torej, cerkev je dejansko bila edina neka sila, edina neka skupnost, ki je povezovala prebivalstvo takratne srednjeveške Evrope. Tudi cerkveni prazniki, obredi in praznovanja so bili nekako priložnost, da se je prekinilo delo in tudi priložnost za nekakšna družabna srečanja, za tudi veselje tega navadnega preprostega prebivalstva. Vendar takrat so se tudi že pojavljale prve napake, predvsem v rimokatoliški cerkvi, in nazadnje je to tudi čas, ko se je od enotne cerkve ločil en del in je ta vzhodni del krščanske, nekoč enotne krščanske vere, šel svojo pot in je nastala pravoslavna vera na eni strani, na drugi pa rimokatoliška. In zaradi tega velikega vpliva, ki ga je imela vera na življenje ljudi, srednji vek imenujemo tudi, da je to obdobje vere. Torej, srednji vek lahko imenujemo tudi obdobje vere. Oživitev samostanov, torej, kot smo že dejali, so misionarji, ki so širili krščanstvo, ustanavljali svoja bivališča oziroma domovanja. No in ti redovi, ki so skrbeli za širjenje krščanske vere, so stanovali oziroma živeli v samostanih. Samostani so bili nekakšne verske skupnosti, ki so želeli odpraviti napake cerkve oziroma so se zavzemali za prenovo katoliške cerkve.
Člani, ki so bivali v teh samostanih, so se delili na moške člane, to so bili menihi oziroma bratje, no, bili pa so tudi ženski samostani oziroma ženski rodovi, kjer pa so v teh bivale nune oziroma redovnice. Življenje v samostanih je potekalo po točno določenih pravilih. Na kratko lahko rečemo, da je bilo življenje menihov v samostanih pobožno in zelo preprosto. Vsebovalo je to življenje, vsebovalo recimo obrede oziroma je bil sestavni del tega meniškega življenja post, potem samota, torej umik v samoto. Seveda ni bila samo molitev, ampak je bila ena od glavnih zadolžitev tudi delo in pa dobrodelnost oziroma pomoč prebivalstvu. Torej, najstarejši samostani so nastali v Evropi že nekje v 6. stoletju, pri nas na območju, torej današnje Slovenije, pa so samostanski redovi začeli postavljati svoje samostane nekje v 12. stoletju. Samostani pa niso bili samo verska središča. Torej, poleg seveda verskih središč so bili samostani tako kulturna, kot tudi gospodarska središča. In kakšne vse dejavnosti so se odvijale v samostani? Torej, seveda pri menihih je glavna dejavnost bilo to pobožno versko življenje, torej lahko rečemo molitev. Poleg tega pa so v samostanih izvajali tudi številne druge dejavnosti. Recimo zelo pomembno za ohranjanje in širjenje znanja je bilo prepisovanje knjig. Potem samostani so se tudi ukvarjali z kmetovanjem. Številni samostani so imeli svoje vrtove, sadovnjake in pri gojenju teh rastlin oziroma sadnih in ostalih vrst so uvajali številne novosti, ampak pomembno je tudi to, da so samostani ljudi, ki so živeli v okolici samostanov, so izobraževali oziroma šolali. Torej, učili so ljudi novosti pri obdelovanju površin, torej pri kmetovanju, učili pa so jih tudi brati in pisati. Torej, v samostanih se je izvajalo tudi učenje oziroma v nekaterih samostanih so bile šole namenjene prebivalstvu v okolici samostanov. Poleg tega, recimo, v samostanih so se številni menihi ukvarjali z nabiranjem zelišč in iz teh zelišč so potem pripravili različna zdravila, ki so jih uporabljali menihi sami, niso pa vse te zdravilne pripravke uporabljali samo oni, ampak so jih tudi prodajali oziroma širili med prebivalstvo. Torej, samostani so bili, lahko rečemo, tudi lekarne. In ne nazadnje, na Slovenskem, v samostanu Olimje, deluje tretja najstarejša lekarna v Evropi. Torej, še enkrat podarjam, ta lekarna še vedno deluje in če te bo pot kdaj zanesla v tiste konce, si oglej to lekarno v samostanu Olimje. Ne pozabi pa obiskati še eno dejavnost, ki se nahaja v bližini današnjega samostana Olimje, to je čokoladnica Olimje. In si privošči tudi kakšno čokolado. Torej, poleg vsega tega pa so v samostanih izdelovali tudi različne izdelke, bodi si za uporabo v kmetijstvo ali pa za prehrano. Recimo nekateri samostani so izdelovali svoj sir, nekateri so izdelovali tudi vino, pivo ali pa recimo čokolado. Torej, samostani so res bili središča večjih dejavnosti in ne samo molitve. In pa s tem širjenjem in ciljem obnove krščanske vere so začeli nastajati tudi številni drugi meniški redovi, no in med bolj znanimi redovi so recimo benediktinci, potem kartuzijani, poznamo tudi minorite, frančiškane, cistercijane in še številne druge meniške redove, kateri še v veliki meri tudi delujejo danes in tudi danes uporabljajo oziroma izvajajo podobno vlogo, kot so jo imeli nekoč v tistem času srednjega veka, ko so večinoma nastajali na novo. Tako, torej z naštevanjem teh meniških redov pa smo mi danes naše to kratko potovanje v začetek visokega
oziroma srednjega veka zaključili. Hvala za pozornost in adijo.